Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bom odgovarjala na nekaj vprašanj, ki imajo pa dejansko isti skupni imenovalec. Prvo vprašanje sem dobila od gospe, ki sprašuje za depresijo. Bom spotoma odgovorila. Drugo vprašanje je povezano z jetri in jetrnimi testi in ta tretji z imunskim sistemom, prenizki levkociti in premalo kalija. Tako da v glavnem, kaj je zdaj, kakšna povezava je med vsemi temi težavami? Pojmo od začetka, v glavnem. Dejstvo je, da po našem telesu kroži krvni obtok in kri nosi hranila vsako celico našega telesa in vsakič, ko zaokroži, gre skozi jetra, se pravi jetra čistijo, skozi ledvica, kjer se dodatno prečisti kri, skozi srce, ki požene na otok. V glavnem, in ko nekaj v telesu manjka, začne telo sporočati. In predvsem ta, recimo ta zadnja gospa, sprašuje, da ima preveč kalija in kaj naj naredi in prenizke levkocite. No, v bistvu, njen odgovor za njo je, odgovor je, podhranjena je. Zdaj, vsi mogoče veste, po moje, no, ker vsi veste, da kdor ima visok krvni tlak, uradna medicina reče, nič soli. Ne, zaradi tega, ker kali, če imaš dovolj kalija in natrija v ravnovesju, pač se uravnava krvni tlak. Kdor ima premalo oziroma preveč natrija in premalo kalija, pomeni, da avtomatično je krvni tlak previsok. No, zdaj pa kaj pa v kontrasmeri, ne? Tam pa preveč kalija, bi pa mogla v bistvu manj soliti, da se stanje izravna, ampak druga stvar pa je prenizki levkociti, ker v bistvu levkociti to so pa bele krvne krvničke in ščitijo telo pred okužbami, ampak če so pa prenizka vrednost levkocitov, ne, ker takrat, ko imamo okužbo ali pa ko imamo, ne vem, nek sum na neko bolezen, so predvsem te bele krvničke levkociti narastejo. Se pravi, če jih imamo pa premalo, pa pomeni, da je gospa popolnoma podhranjena. Hrano preveč soli, uporablja hrano, ki je mogoče že pripravljena in predvsem ne poskrbi za osnovne hranilne snovi svojega telesa. Tako da tukaj noter bo morala pač poskrbeti za to, da se nahrani. Zdaj pa kako se nahraniti na celični bazi? Dejansko na celični bazi moramo razumeti, kaj celica potrebuje, da dobro deluje. Pod prvo potrebuje pač olja, a ne, maščobe, dobre maščobe, da postane pretočna. Se pravi, tukaj omega 3 je ključna. Naslednja stvar, kar potrebuje celica, je C-vitamin. C-vitamin vpliva na vžig v celici, na te mitohondrije, se pravi mitohondriji, to so celične elektrarne. Potem potrebuje magnezij. Magnezij je spet vžigalca v našem telesu in potrebuje ogromne količine B-vitamina, ker B-vitamin pomaga spreminjati hrano v energijo. In komor manjka karkoli od tega, je celično podhranjen, počuti se slabo, te jetrni testi grejo po svoje in zdaj pojmo naprej na jetrne teste. Jetrni testi, se pravi, so slabi oziroma preveč zamaščena jetra, po domače povedan. Pa vam raj drugače povem. Naš koža, naš tobi, mi imamo zdaj mladičko, še eno kuško in ta naša Ronja ima seveda hrano za mladičke. In Roni, če je le lahko kaj pustila, je potem kužek pojedu za no in preveč dobre hrane, ki ni primerna za njega, je povzročila, da se je kužek lepo zredil. In smo imeli, ja, kot bi imeli prašička v glavnem. In potem so ga pa začeli sklepi bolet in ga peljem k veterinarju. In prva stvar, jetrni encimi shujšati more. In je bilo tako zanimiv. Bila sem ta prvo pri enemu veterinarju in sem rekla, pa kaj to pomeni, kot da bi bil recimo človek 10 kil pretežak. Je rekel, ne, je rekel, 30 kilogramov preveč. Je rekel, tako kaj jaz. No, potem pa imamo enega družinskega prijatelja, pa sem pa še z njim govorila, pa mu razložim vse teh jetrnih encimih, pa reče tata drug veterinar, pravi, je rekel, ja, shujšati bo mogel, poglej, to je tako,
kot bi imel 20 kil preveč, tako kot jaz. Jaz sem se tako smejala, sem rekla, no ja, lejte, v vsakem primeru, ko imamo preveliko težo in da pridelamo preveliko težo, posegamo po nezdravi hrani, se pravi preveč ogljikovih hidratov, premalo vlaknin, premalo zelenjave in se zgodi, da se jetra ne morejo čistiti. In ko se jetra ne morejo čistiti, logično, da pripeljamo svoje telo do tega, da jetrni encimi delajo po svoje in to sporoča, da imamo v telesu preveč, v krvnem obtoku preveč maščob. Zdaj pa, kako zdaj to spraviti ven? Ja, klin se s klinom zbija. Se pravi, nad slabo maščobo se gre z dobro maščobo omega 3. Omega 3 ne samo, da vpliva na jetrne encime, ampak vpliva tudi na topljenje maščobe na trebuhu, ker maščoba na trebuhu je pa direktno povezana s stresno maščobo. No in predvsem stres je pa pomankanje C-vitamina. Dobro, tudi ostalih vitaminov. Zdaj, kaj vam bi priporočila? Za vse tiste, ki mogoče še niste nikdar uporabljali nobenih prehranskih dopolnil, lahko dobite pri meni na spletni strani srečnoživljenje.com, srečnoživljenje.si, lahko dobite Provitality Plus. Provitality Plus so v bistvu noter dobre maščobe omega 3, noter so olja iz kalčkov, ki uprejo celično membrano, potem so noter vsi B vitamini, vsi minerali, ki vplivajo na celično presnovo in noter so zaščitne snovi, karotenoid je močnejši od C vitamina in to deluje na to, da se zmanjša oksidacija na celični bazi. Kaj sem še hotla reči do No, v glavnem, koda za popust zdravje, no, tako da ne boste po polni ceni kupovali, lahko dobite z 10% popustom. No, zdaj pa gremo na prvo vprašanje. Začela sem tale video, depresija pa izgorelost. Se pravi, kako je možno, da nekdo pripelje sebe do depresije in izgorelosti? In smo spet tam, skupni imenovalec je podhranjenost, ta človek ima večje potrebo oziroma porabo kot vnos in izgorelost je vedno sporočilo duše, da je treba nekaj spremeniti, da se je treba ostaviti, da je potrebno nehati terati, usrečevati vse druge, samo sebe ne. In poznam kar nekaj primerov, predvsem dam, ki so sebe pripeljale do take točke, da so rabile več kot leto dni, da so prišle k sebi. No in prav depresija je pa prvi pokazatelj, da je pač nekaj močno narobe. A ne tisto občutek žalosti. Pač čas bo, da se začnemo poglabljati v svojo notranjost in da se vprašamo, zakaj se pa jaz tako počutim? Ne, nimam serijske napake, če sem žalostna, če občutim žalost. Ampak, a ne, jaz jo lahko potlačim in enkrat bo pa začel zvoniti, takrat pa dejansko moje telo ne zmore več. In zato je tako pomembno. Ja, grem pogledati, kaj je tisto moje čustvo. Recimo, ko nekdo sebe pripelje do izgorelosti. Potreba potem, da usrečim vse okrog sebe. Moram biti pridna, moram ugajati. Danes sem govorila z eno gospo, krasna, svetla duša. Ampak edina stvar ima tako velike dve gubi tle noter med obrmi. In to točno kaže na stresni hormon in na slabše delovanje jeter. In očitno je gospa močno v stresu, očitno se ji dogajajo stvari in so povezane fizično z njenim preživetjem. To, kar jo jezi, je povezano s fizičnim preživetjem. In potem smo mečkam poklepetali in je rekla, pa se delaš tisto, se smo bili programiran, hodam v službo, delam tudi na osebni rasti in tako naprej. In potem njena prijateljca pravi, ja pa umiriti se boš mogla. Ne? Ja, seveda se bo treba umiriti, ampak dokler delujemo po nekih programih, samo teramo. Samo teramo in prav ta del, lejte, nekdo, ki ima tle noter gube, ki je tako, ne? Ki je tako, in reče, veš, jaz sem ful sproščen. Čak, komu lažeš? Vse meni vse ena, si ali nisi, ampak točno te dve gubi kažete na to, koliko smo sproščeni. Zdaj pa naprej. Kaj sporočate še te dve gubi? Tukaj ne, je povezava z jetri. Hkrati je pa to točka tretjega očesa
In to pomeni, da ne dovoljujemo sebi videti resnico. Prav ne dovoljujemo, nočemo je videti. Takole pred nosom jo imamo, pa je ne želimo videti. Bežimo stran od nje, ker nas je strah sprememb, ker nas je strah izgube, ker nas je strah, da bomo mogoče sami ustali, da, veste, tisoč in en strah. Tako da, poglobiti se v svojo notranjost, pa vem, da ni tako luštkan, ampak je pa osvobojajoče. A sem prav rekla? Tisto, kar te osvobodi. In ko te osvobodi, lažje se diha, veste. Tako je bila ena reklama, lahše se diše, ampak vam povem, da se lažje diha. Ker verjamem, da mnogi izmed nas predelujemo neke okove, ki jih imamo. Ne? In ko sem delala v meditaciji, sem videla, jaz sem imela okove energijske. Tukaj okrog zapesti, okrog nog, predvsem pa okrog tega predela. In tisti, ki ste bili z mano 2 leti nazaj na delavnici, ste videli, da mi je v bistvu čez noč, mislim, kar naenkrat levo razrasla grba. Zdaj mi je že skorči se odstranila. In točno vem, da so se aktivirale energije, ki sem jih mogla počistiti, kar se tiče tudi suženstva, žalosti, nesprejetosti in tako naprej. Tako, kar zanimivo čiščenje in vem, da mnogi bežijo stran od tega, ker pač to boli. A ne? Ker to boli. Bolj varno se je ukvarjati z bolečimi koleni, bolj varno se je ukvarjati z zamaščenimi jetri, bolj varno se je ukvarjati z bolečinami povsod po telesu, kot pa se poglobiti v svojo notranjost. Ampak vas vabim, pejte pogumno, dejte poiskati vzrok in pejmo zdaj še na čustveni vzrok točno telih težav. Recimo, dobro, depresija, izgorelost, se pravi sebe postavljam na zadnje mesto. Lahko se preverite z mišičnim testom, če imate ta program, se pravi potrebo imam potem, da sebe postavljam na zadnje mesto. Jaz te nimam. Potem naslednja zadeva. Izgorelost je sigurno povezana s tem. Izgorelost je potreba potem, da svojo življenjsko energijo zalagam druge ljudi. In potem logično je od tebe enkrat zmanjka. Ta naša življenjska vitalna energija, mi se s to polno energijo rodimo in potem smo s časoma postanemo tako kot naluknan sod oziroma kot Asja Širovnik v knjigi Kdo ustvarja mojo realnost piše, da smo tako kot cedilo za špagete, da dejansko kar teče skozi nas energija, ne? Šprica. V bistvu noter ne ostane nič. In da mi to nekako zakrpamo, ta notranjo posodo energije, je potrebno se poglobiti v svojo notranjost in začeti krpati. In vam povem, da se splača. No potem jetrni testi, povečani, vedno povezan z jezo. Jeza na okoliščine. Se pravi, lahko preverite, jezi me določen odnos. Ne? Se pravi, sem so jezo požrla, vesta ogenj sem požrla, ki ga bi mogoče bilo čas, da bi nekomu kaj povedala, ampak sem ga požrla in sem pridna in teram dalje, sej smo vsi srečni, a ne? Sej bomo. In vedno, ko začnem govoriti, se spomnim na eno trgovko v enem tukaj nekaj okoli vsi mene, tako mi je smešna, ker kakor vidi dolgo vrsto pred blagajno, ona neha dihati. In začne tako, ja, gospa, kaj želite, prosim, ja, nasvidenje, dajmo naslednji, ja, tako. Jaz si mislim, ženska, dihaj, se te noben ne bo ubil, če ne boš v 3 minutah naredila, bom pa 5 minut počakal. Ampak mi je tako zanimivo, ker ne diha, kakor ima 3 ljudi v vrsti, ona neha dihati. In tako, čisto je zakrčena. Ne? Se pravi, spet nek njen program moram vsem ustrešti. Ali pa moram poskrbeti za vse, ker v nasprotnem primeru bom zgubila službo. Služba je varnost. A ne? 1000 in en program imamo, ja, in zato pišem knjige,
Največ programov boste najdel v knjigi, ko imajo duše žur, in še vedno sprejemam prednaročila za knjigo, ko imajo čakre žur, tam noter imam pa prav posebej poglavje o jetrih, da greš pod zavest pogledat, pa čaje, pa kaj moš narediti. No in sploh pri jetrih je pomembno čim več grenčin. Grenčine čistijo naše telo. To pomeni, da regratovi peclji bojo vsak čas, jih dejansko žvečimo, tudi 10 na dan. Če imaš že zdaj leži, ne nazadnje, vse, kar vsebuje grenke sokove, rastlinske, čisti jetra. In zdaj ključ do tega, da se aktivirajo jetra, je potrebno, da te grenčine grejo čez jezik. Recimo, če vzamete pelinovo tinkturo, zmešate v kozarec vode, popijete, ker so od zadaj na jeziku brbončice, ki aktivirajo delovanje tudi jeter in v bistvu s tem pospešite delovanje razstrupljanje jeter. Zato recimo kakšne prehranska dopolnila pegastega badlja, ki ne gre čez jezik, ampak pogoltnemo, nima takega učinka, kot pa če bi pegasti badelj zmleli, recimo pa ga dali v jogurt in ta grenek jogurt zaužili. No, zdaj pa, če pa gremo naprej, ta gospa, ki pa sebe pripeljala do tega, da je dejansko podhranjena, pa mislim, je pa njen podzavestni program sigurno povezan s tem, zame je še dober. No, si zame še dober, nekaj spotoma vrže v usta in tera dalje. Se pravi, si ne vzame niti toliko časa, da bi svoje telo nahranila, zato ker to je edino vozilo naše duše. In če ne poskrbimo za to vozilo naše duše, ja pa kako nas bo vozilo okrog? Tako da, in kaj se pa zgodi, ko imamo več te življenjske vitalne energije, ker poskrbimo za sebe? Predvsem postajamo vedno bolj zdravi, vedno več energije imamo, dobro se počutimo. Pač ta vitalna energija je pa odloča o tem, koliko smo dejansko živi. In verjemite mi, dobro je biti živ. Tako da poskrbite za sebe. Gremo še na eno sporočilo. Karte prehodu na novo dobo za vse tiste, ki vas ta trenutek matrajo zdravstvene težave in mogoče bi bilo čas, da poskrbite za svoje fizično telo. Da vidimo. Zaupam Božji hitrosti, vse se ureja v najvišje dobro vseh. Pa vam bom prebrala tole sporočilo, ker je povezano s potrpljenjem. Ampak to potrpljenje ni mišljeno kot trpljenje, zdaj jaz moram požreti vse, ampak da zaupam. Stvarstvo pozna pravo hitrost in pravi čas. Vse, kar mora priti v moje življenje, prihaja lahkotno in brez napora. Vse deluje v mojo korist. Vse se ureja v najvišje dobro vseh vpletenih. Ničesar ne morem izsiliti, vse je tako, kot mora biti. Stvarstvo pozna vse odgovore. Dovoljujem, da pride v moje življenje to, kar mi je namenjeno. Umirjena sem. Moja nestrpnost samo zavira proces. In ja, naj se v vašega duha naseli mir. In dala sem tukaj kronsko čakro prav zaradi tega, ker vse te težave so povezane z ločenostjo, z občutkom, da smo nemočni, da moramo vse sami, da nismo vredni, ne vem, Božje ljubezni in tako naprej. Zato je tako pomembno, da počistimo temeljna prepričanja in zaupamo bolj v podporo stvarstva. In da vas povabim, zdravilna molitev dekodiranja dela čudeže, ampak jih res dela. Dejte vtipkati v Google, tudi tukaj noter v YouTubeu, zdravilna molitev dekodiranja v 3 korakih. Samo poskuste za eno težavo, pa boste videli, kako neverjetno ta zdravilna molitev dekodiranja dela. Deluje celo na krpanje avre. To sem zdaj sama sprobala in vam povem, wow, sploh sama nisem vedela, da je to tako močna zadeva. Res vam prvošam, rešite težave v svojem življenju, ker potem bo lažje. Uživajte in predvsem, naj vam pri vsem, kar delate, pomagajo vse svetle sile, ki so tukaj, samo čakajo, da jih prosimo za pomoč.